Nekatere svoje poglede na dogodke minulega vikenda je predstavil tudi Zlatko Zahovič. V prvi vrsti se je športni direktor prvakov upravičil za neprimerno reakcijo. Reakcija je bila grozna, nikakor nisem ponosil na njo in vsem tem, ki se čutijo prizadeti, se globoko upravičujem. Na to sem rekel tudi na vse zadnje tudi predsedniku, kateremu sem seveda dal vedeti, da sem pripravljen svoje dejanja, tudi kaj se strani kluba tiče, plačati, najmanjši problem. Kljub številnim pozivom novinarjev in dodatnim vprašanjem pa je vztrajal pri vodilu, da to, kar se dogaja v slačilnici, ostane v slačilnici. Nikoli v življenju. Bil sem vzgojen od največjih mojstrov tega športa, da slačilnica je zakon. In od mene ne boste slišali nikoli, nikdar nič, kaj se v slačilnici dogaja. Ne tu, ne tam, ne nikjer. Pogovarjati se z navijači na eni strani in zaščititi nogometaše na drugi strani boste še naprej usmeritvi na poti proti skupnim ciljem. Navijači so najpomembnejši del kluba in vedno imajo pravico povedati svoje mnenje, ker nas podpirajo maksimalno. V našem klubu je, da to probamo imeti čim boljše odnose z navijači, ki so nam najpomembnejši, zdravi igralcev. Vse ostale stvari pa ne morem komentirati, lahko pa se opravičim v imenu kluba, kar sem se stokrat Drviševiču, v imenu kluba in svojem imenu. Očitno pač mi imamo eno vlogo, ki jo imamo, da moraš samo kot starš samo peglati in sprejemati in samo dajati. Umazanega perila pa ne bom pravil v časopisih, vsem spoštovanjem, dva z medijev. Ni teorije. Teorije ni. Če pa mislite, da NK Maribor en normalen klub, normalen v smislu športnega društva v Sloveniji, ne. To je genialni klub, zato se pa dogajajo stvari, ker so fanti niso navajeni. Niso navajeni in jih vse preseneti. NK Maribor je za vse male stvari, pa take stvari, vsakega igralca imel vedno posluh. Vedno. In še nekaj, ne da imel posluha, rešil jih je. Ali so to bile osebne narave, ali so bile finančne narave, ali so bile stvari, ki ne, še kakšne drugače, recimo, da ne samo klubske.